Na čutim se vedno lepi, ko si reprezentant, za Grke vedno lepo igrati. Ta selektorja že govorila, kaj pričakuje od vas, oziroma kaj lahko date reprezentanti? Nisem še govorila, ampak karkoli mi je povedalo po svojih najboljših načrt, ko je to izpolniti in dal bom srce povedno. S kakšnimi ambicijami odhajate v Belgijo? Po zmagu. Mi bomo okej, da čim boljše izboljšati igro in se pripraviti počasi na naslednji tekmi. V uvodni šesti krog ste pokazali dobro formo, to bi bil tudi ključno, da vas je selektor ponovno poklical reprezentanta. Ste pričakovali ta klic? Ne, po pravici povedal nisem pričakal, ampak delali smo dobro v klubu, vsi skupaj, tudi te, ki so reprezentanci in sem vesel, da sem zdaj.